Naj bo First vaša prva izbira. Začetek podjetja First sega v leto 1975, ko sta zakonca First začela z obrtno dejavnostjo. Prvi velik korak za podjetje je bil razvoj elektromotorja Ražnja za potrebe Gorenja v letu 1982. Bil je plod lastnega dela in znanja, ter je osnova razvoja našim današnjim izdelkom. Zanj je bil pridobljen pomemben mednarodni certifikat VDE. To jim pa nenehno vlaganje v razvoj, inovativnost in posodabljanje proizvodnje je omogočilo podjetju First kasnejši prodor na zahtevno evropsko tržišče. V letu 1989 je bil razvit prvi elektromotorni pogon za krogelne ventile serije EMV 110, za katerega so bili pridobljeni vsi potrebni certifikati o ustreznosti. Prav tako pa je bil preizkušen na institutu TÜV v Münchnu. Certifikate TÜV tako nosijo nekateri vidnejši izdelki vse do danes. Leta 1993 je bil razvit nov regulacijski motor serije MV 120 in prvi tritočkovni regulator ogrevanja serije Rototerm. Z nastopom na tujih trgih, kjer je potrebno ne samo upoštevati najnovejše kriterije, uporabljati okolju prijazne materiale in prepoznavati potrebe in želje kupcev, smo razvili celo vrsto novih izdelkov. Zadnji med njimi so izdelki serije 9000, ki pokrivajo tako conske kot regulacijske in rotacijske ventile in so s svojimi mnogimi možnostmi še posebej primerni za namen prve vgradnje OEM. Z izdelki serije 8000 in 9000 smo postali prvi opremljevalec veliko znanih proizvajalcev toplotnih črpalk in opreme za ogrevalno tehniko. Vsi proizvodi so izdelani po veljavnih normah in ustrezajo zahtevnim predpisom. Izdelkom zagotavljamo kakovost na podlagi obsežnih in temeljitih preizkusov, tako tekom načrtovanja in razvoja, kot rednega testiranja in preizkušanja končnih izdelkov. Preizkušamo jih tudi na domačem institutu CQ ter pri evropskih institucijah. S tem kupcu zagotovimo varen in kakovosten proizvod. Vsi izdelki so plod domačega znanja in izkušenj. Za inovativnost in kakovost se lahko pohvalimo s številnimi priznanji in odličji, ki smo jih prejeli na različnih sejmih doma in v tujini. S prizadevanjem za kvalitetno izdelavo v dogovorjenem času smo uspeli pridobiti kupce na zelo zahtevnih in konkurenčnih trgih Zahodne Evrope in Skandinavije. Tako danes znaša izvoz preko 90% proizvodnje. Podjetje First dan danes postaja vse bolj priznan proizvajalec elementov regulacije ogrevalnih sistemov tudi na globalnem trgu. Naj bo First vaša prva izbira.